En lep dober večer, vsem skupaj. Srečujemo se že na drugem Facebook Live v Bogotednu, ki se sicer prične jutri, torej v ponedeljek ob 19. uri. Ampak sem se odločila, da bom tokrat kar vseh pet bogopaketkov predstavljala že kar od sobote naprej, v večerih. Danes sem malo izven ure, sem ob pol sedmih, ker smo še pekli palačinke, smo se fino imeli. Evo, zdaj pa punci uživata dol z Aditom, pa sem rekla, da se tlele oglasim. Kot obljubljeno, pač danes na Instagramu sem že najavila, da se danes najprej posvetim Citronelin Purifyju. To je boga paket, kjer kupiš Purify in dobiš zraven citronelo brezplačno. Jaz sem ta bogo kar poimenovala poletna svežina in seveda tudi ta Facebook Live je nagradni. Danes, da skočiš v sam krog, v žreb, napiši glede na vremenu primerno, kateri napitek ti ustreza ob takih hladnejših deževnih poletnih večerih. Moj je bil ravnokar čaj, se pa veselim vseh predlogov spodaj in vem in verjamem, da jih bo ful tudi z eteričnimi olji, tistimi, ki so seveda primernimi za uživanje. Tako da poletna svežina, pa gremo najprej kar na Purify. Purify je mešanica, v kateri se nahaja kar nekaj znanih olj, in sicer je sestavljen iz limone, iz limete, iz čajevca, potem iz sibirske jelke, iz citronele, to se pravi, tudi citronela sama se nahaja v Purifyju, noter imate pa potem še eterično olje listov koriandra in je v bistvu izredno čistilno. Ko ga odprete, ponavadi res pomislite na praške, na kakšna čistila in je v bistvu res izredno čistilen, tako da je tudi v bistvu vse piše gor lepo refreshing blend, je nekaj, kar lahko uporabljate tudi po peki palačink, kljub temu, da se prezrači pač res v prostor, postane s pomočjo difuzorja, tukaj le z mano danes Petal 2.0, res izredno učinkovit, da odganja to. Predvsem pa, če ga v čustvenem pogledu, če začnem s tiste druge plati, ki je manj znana kot tista, ki jo bolj poznamo, je res neverjetno čistila, v smislu tudi pretoka energij, čiščenja energij, govorimo za nas same, tako da si ga lahko pripravite tudi v kakšnem rolonu. Kot veste, vsi, ki me poznate, jaz ponovadi rolone delam 10 ml, da dam tam nekje 40 do 60 kapljic, kar je 2 do 3 ml eteričnih olj, ostalo frakcionirano kokosovo olje. In v namene čustva, kot smo že včeraj govorili pri Touch, kot so Rose Magnolia in Beautiful, nanašamo na pulzne točke, za ušeskom, tukajle na vrat, kjer so izpostavljene žile, na zatilje, zato da pač res pride čim prej v krvni obtok, 20 minut intenzivno deluje in potem se aromaterapija že znižuje, zmanjšuje. Če želimo še podaljšati ta učinek aromaterapije, seveda to lahko ponovimo večkrat, enih parkrat na 20 minut ali pa tekom dneva ali zjutraj zvečer, skratka, kakor vam nos veli. In če vam nos veli, da je Purify danes vaše olje, ga lahko uporabljate tudi na tak način. Zdaj pa k tistemu drugemu, kar vem, da bolj poznate. Purify je čistilno olje in je odlično za izdelavo domačih naravnih čistil, ki so sila enostavne. Tudi v bistvu ta čistila najdete v receptih že kar v moji skupini, na mojem blogu za vsak dom. Res ogromno sem tega že podelila, tako da Purify je eno go-to olje, kar dosti hitro. Druga stvar, ki jo res mi praktično, kje stoji naše Purify olje? Naše Purify olje stoji zraven detergenta On Guard v naši pralnici in mi vedno, ko damo eno jedilno žlico tega koncentrata, ki je na osnovi koruze On Guarda, in je res odličen in odlično tudi odstranjuje vse madeže. No, te verjeli, tole v bistvu je za 66 pran, ne? Ker je pač koncentrat in je manjka liter v količini, ampak predstavlja praktično 6-litrski detergent tekoči. Dava midva vedno eno do dve kapljici, tudi če Purifyja zraven. Oba dva sva rada v pralnici, obožujeva ta čisti von, naraven von, ki pride ven, to se pravi, to ni tako kot kakšne umetne dišave, kjer še lahko eno leto za tem vonjaš, ampak res pride ven svežina, tudi če so oblačila lih s kakšnega hokeja, kolesarjenja, pač vse to odpelje in Purify pri tem še dodatno pomaga samemu detergentu. Tako da to je naša glavna uporaba, poleg omenjenih v rolončkih za čustva ali pa v difuzorju za čiščenje. Najbolj znana med vsemi doterovci v Sloveniji pa je ta uporaba, ki vam jo bom ravno kar zaupala. Če slučajno
pri sebi niste imeli terašilda, ki bi vam pomagal odgnati leteče nepridiprave ali pa na sprehodu v gozdu tiste, ki pač radi malo poplezajo, pri nas pa se kje pretrdijo, ker pač jim enostavno pač te vonjave odganjajo jih, ne, in jim prikrivajo naš von. In se vam zgodi vseeno, da se vam zgodi kakšna neprijetna stvar, kot je recimo pik in vsa nelagodja z njim povezana, takrat za lajšanje teh tegob in nelagodij res uporabite Purify. Tako da to je ena olja, ki ga praktično najuspešnejše doterovke vedno priporočamo za čas poletja, če do tega pride. Tako da se mi zdi, z tega vidika je res ena taka, ne samo poletna svežina, ampak ta kombinacija teh dveh res fantastična izbira strani dotere. Drugo, eterično olje, ki pride brezplačno v tem Bogotu, do petka, do 19. ali pa pač do razprodaje zelo, ki je citronela. Citronela, ki jo odpreš, pač marsikdo misli, da je to citrus, pa ne. Diši res neverjetno sveže, citrusno, res vas bo spomenilo na kar nekaj WC račk čistilnih, tako da takoj veste, zakaj tudi to lahko uporabljate. Tudi ko zanimivo, se spomnite, v Purify se tudi nahaja. Nahaja se v bistvu tudi zelo podobno tudi v terašildu in marsikomu, to je prva stvar, ki vam je bom povedala, če želite ojačati terašild, mu dodajte enih par kapljic citronele. Predvsem pa je citronela res fantastična za poletne večere na morju ali doma na verandi, da ste brezskrbni in vse leteče res kar zbeži stran. Jaz sem vam objavila v skupini oziroma tudi na blogu, ne, v skupini pa ja in še druge v članskih skupinah, ki seveda največ dobi z moje strani, ker res želim, da imajo moji sočlani res enostaven način učenja, predvsem pa vse na dlani. In sicer citronela je odlična za izdelavo one večerne zunanje sveče, tako da recept najdete v tej skupini še do 25. Potem pa se bo izbrisal, ostali člani pa seveda vam ostane v članski skupini še na voljo. Tako da citronela je res fantastična. Marsikdo me sprašuje, kaj lahko Purify naredi, kaj citronela. Oba dva sta zelo čistilna na energetskem delu, ko govorimo o čustvih. Nekako res oba dva pomaga, da se umakne staro nepotrebno in da se naredi prostor za novo, ker mislim, da v teh dveh letih, kjer smo se vsi znašli, take čustvene podpore v naravnem smislu res vsi potrebujemo in ni nenavadno, da se nahaja v Purifyju in ni nenavadno, da se nahaja tudi v mešanici Forgive. Forgive je mešanica iz čustvene linije, ki skrbi za to, da si lažje odpustimo ali da lažje komu odpustimo. Eni so se včasih hecali, jaz na srečo imam dobro izkušnjo, tega ne potrebujem v tem primeru, ampak da se lažje soočajo s taščo, s katerimi se znajdejo v različnih pogledih. No, pač nič ne želim reči čez tašče, ampak enostavno povedano je res to olje, veliko krat tisto, ki vam bo smrdelo, dokler se v odnosih mogoče ne omaja karkoli, takrat vam pa izredno diši in se vam zdi, da bi se mogli kar z njim mazati in res pač dobesedno lepo potopiti v njega v celotnem dnevu. Tako da tudi citronela ima približno tak učinek in je to tudi ena glavnih lastnosti, zakaj se nahaja v Forgive. Še eno lastnost ima citronela čistilno, ni samo za čistila, ampak tudi izredno dobra za vse, ki ste podobni kot jaz, torej, da imate zelo raznoliko kožo oziroma tudi problematično izziva, polno in občutljivo kožo in da morda imate sebum prekomerno izražen, govorim, da imate na videz bolj mastno kožo na določenih predeljih, tako da lahko dodajete citronelo, bodi si v svojo kremo za obraz, recimo moji dve najljubši sta ti dve, ki vam jih zdaj le kažem od Essential Skincare in od Verash Doterin. Druga stvar, poleg tega čistilnega učinka pa je res izredno ugodno za lasišče uporabljati citronela, tako da jo lahko dodate kapljico dve v količino tistega šampona, ki ga trenutno potrebujete in res lasje, ne samo, da se res ta občutek čistega lasišča in negovanega lasišča pojavi, ampak tudi izredno tak fajn lesk na laseh dobite, tako da tudi citronela absolutno zelo, zelo za uporabiti v naravni kozmetiki. Toliko za danes, kar še nekaj ostalih nagrad imam, vse vam piše spodaj, tisti, ki ste se nam pridružili kasneje, napišite, da gledate v posnetku, predvsem pa napišite vsi skupaj, da padete v boben,
za tester po lastni izbiri, nekdo izmed vas v tej objavi ga dobi, če napiše, kateri je vaš najljubši napitek v teh hladnejših poletnih večerih. Tako da video je tukaj le, jaz upam, da boste imeli krasen nedeljski večer in super štart v ponedeljek. Jutri se pa že javim z tretjim videom, ne izdam še katera dva olja bom predstavila, ampak zagotovo zopet dva kar meni ljubših, ker jih imam praktično polovico Bogotovih že tako ali tako na nočni omarici, tako da so res z nami praktično v vsakdanjem življenju vedno. Hvala, ker ste bili z mano in lep večer še naprej. Čau!